Lepo pozdravljeni, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje v tokratni tedenski izdaji. Smo nekje na sredini meseca junija in seveda, ker se dogaja veliko prireditev, je prav, da jih predstavimo tudi v tokratni tedenski izdaji. Vse z namenom, seveda, da se jih udeležite in da se imate fino. A čisto za začetek, kot ponavadi, rubrika Včeraj, danes, jutri. Podjetje Simbio je tudi letos ob koncu šolskega leta pripravilo prireditev ob zaključku akcije zbiranja šolskega odpadnega papirja. Učenci celjskih osnovnih šol so skozi celotno šolsko leto pridno zbirali odpadni papir in ga na koncu akcije zbrali celo več kot lani. Tisti, ki so ga zbrali največ, so strani podjetja Simbio prejeli tudi denarne nagrade. V nedeljo se je začela nova sezona na celjskem letnem kopališču, ki bo predvidoma trajala do 31. avgusta. Cene dnevnih vstopnic ostajajo nespremenjene, na celjskem ZPO-ju pa v celotni sezoni pričakujejo okrog 25 tisoč kopalcev. V Braziliji se je začelo svetovno prvenstvo v nogometu. Nogometno obarvani pa bodo do konca poletja tudi v Muzeju novejše zgodovine Celje, kjer so odprli razstavo nogometnih dresov, avtorjev Milana Reitmajerja in Tilna Zupanca. V četrtek 19. junija ob 20. vabljeni v Celjski mladinski center na okuse in doživetja sveta, tokrat se predstavlja romska kuhinja. V soboto 21. junija ob 10. vabljeni v športni center Žalec na prireditev Dan za žogo, Dan za šport v okviru akcije Razpnimo jadra. V soboto 21. junija ob 11. vabljeni v Stari Piskar Celje na prvenstvo v igranju na diatonično harmoniko za pokal celjskih grofov. V nedeljo 22. junija ob 20. vabljeni na Krekov trg Celje, kjer bodo potekala poletna vodenja po mestu z najboljšimi lokalnimi turističnimi vodniki. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dobrodošli in pozdravljeni spet v našem studiju. V tokratni tedenski izdaji, ki je predzadnja v letošnji sezoni, smo v goste povabili Jernejo Kolar iz Zavoda Celja Celje. Dobro večer, Jerneja. Dobro večer tudi vam. Veliko zanimivih dogodkov se v sklopu prireditev projekta Poletje v Celju, Knežjem mestu 2014 dogaja. Veliko smo jih že predstavili, veliko se jih bo še zvrstilo. Danes bova se dotaknili prav posebnega, gre za velik dogodek, ki seveda kar vabi k obisku. Dobimo se v mestu? Tako je, v mestu se dobimo ta petek in to soboto. 20. in 21. junija bo Celje zares, saj tako upam, pokalo po šivih od dogajanja. V petek začnemo že zelo zgodaj zjutraj ob 10. uri, ko se na široko odprejo vrata tržnice s ponudbo v bistvu različnih dobrot, ki prihajajo iz območja turistične destinacije dežela Celjska. Se pravi, že v petek začnete, v petek bomo lahko spoznavali domače dobrote, kulturo naših krajev, bi lahko rekli tudi kulinarično, ne? Tako je, tako kulturo kot tudi ljudske običaje, tradicijo, prihajajo tudi kulturno-umetniška društva iz mesta Celje, ki bodo poskrbela za to, da bomo nekako pokukali tudi v zaveso vsega tega, na kar smo Slovenci zelo ponosni in rečemo temu šege, navade, tradicije. Poskrbeli bodo, da te šege in navade ne bodo utonile v pozabo, ampak bodo v petek tudi zelo lepo demonstrirane. V pozno popoldanskih urah, tam od 16:30 dalje, pa v goste prihaja tudi ekipa Radio Antena Štajerska, ki bo poskrbela za moderiranje, za nagradne igre, skratka veselo bo, obilico gostov pričakujemo. Od 17:00 naprej pa na Krekovem trgu koncerti. Zabava za mlado in staro, za vse okuse. Prihajajo Veseli svatje, ansambl Spev, prihaja MAF skupina, trenutno zelo popularna skupina v Sloveniji, prihajajo Kingstoni in kot poslastica večera, ko se spusti polnoč še Bigfoot mama. In naj povem z velikim veseljem, da je celotno dogajanje popolnoma brezplačno. Prinesite samo zelo veliko dobre volje. Tudi celjske trgovine bodo odprte, nočni nakupi bodo od 19. do 22. ure, celjski gostinci pa bodo od jutra pa tja do 22. ure zvečer poskrbeli za odlično gostinsko ponudbo. Se pravi, ste že v petek poskrbeli za odlično poletno večer.
večerno vzdušje, ne samo večerno, že vse od dopoldneva, kot si omenila, ne, se bo dogajalo. Za vse generacije je vse skupaj dobrodošlo, tako za tiste starejše, ki so še živeli te običaje, ki jih boste predstavljali dopoldan, kot tudi za mlajše, ki vedno radi spoznavajo nove stvari. Tako je, kajti namen projekta Dobimo se v mestu je, da se da priložnost torej tudi celjski ljubiteljski kulturi, ki leto zelo aktivno se oblikuje, prireditev poletje v Celju knježje mestu. Po drugi strani pa je Dobimo se v mestu tudi nekakšno povabilo meščanom, celjanom, da se vrnejo nazaj v mestno jedro, kajti kot veste, Eurobasket je spremenil prireditveno podobo našega mestnega jedra. Izkazalo se je, da se lahko tudi v mestu dogaja, to je pokazalo kasneje tudi pravlično Celje, no in s tem skušamo nadaljevati tudi v projektu Poletje v Celju knježje mestu, tako da bo živahno tudi v soboto 21. junija. Kaj pa se bo takrat dogajalo? No, ob 9. bodo prišli v mesto pihalni orkestri, kar 300 pihalcev bo vstopilo v mesto Celje in ob 9:30, tam okoli 9:30, med 9:30 in 9:45, bodo vsi ti pihalci iz različnih delov celjske regije odigrali skupno skladbo na Krekovem trgu. No, v 10:00 zjutraj na vodnem stolpu prireditev za otroke, v goste prihaja mladinska skupina Kodzarja Trnovlje v Celju. Od 11:00 naprej pa dogajanje na Krekovem trgu, kjer bodo nastopili plesavci plesnega foruma, pa plesnega teatra Ki Igen, prihajajo tudi članice baletne šole Tamare Divjak, pa Kindi Ru se bo predstavil s svojimi plesnimi točkami, prihaja plesna šola Urška, to je ta del dogajanja na območju Krekovega trga. No, na območju Stanetove boste pa lahko srečali animatorja Marjana Ulaja, Mali Bu, prihaja v goste, pa Alenka Kolman s svojo animacijo. Vse to v dopoldanskem času, otroci pa bodo lahko vse skozi na različnih lokacijah srečevali oziroma se udeleževali animiranih delavnic, ustvarjalnic, za katere bodo poskrbeli, tako recimo prihaja v goste Herman Lisjak. Ob 10:00, 11:00 in 12:00 ga boste lahko srečali na Krekovem trgu, pa upatijski zavod Celje, enota Danielov Levček bo imel svojo ustvarjalnico, pa učni center Helen Doron, pa likovna šola Umbra, poklicna gasilska enota Celje, prihaja, bo posebej poskrbela za dinamiko nagovora naših najmlajših obiskovalcev. Pa v umetniški četrti se bo odvijalo dogajanje, pa od 16:00 naprej ste vabljeni k brezplačnemu ogledu filmov v mestnem kinu Metropol. Slikalo se bo na predmladinsko knjigo v Celju, tudi ljubiteljski slikari pričenjajo se svojo v bistvu uličnim slikanjem v Lilekovi ulici, no ob 15:00 pa nas bo obiskal čarovnik, majhen mlad čarovnik Aleksander in mladi glasbeniki glasbene šole bodo izvedli svoj prvi nastop. Ker ko se bo v bistvu dan prevesil pozno popoldne, vas bomo ponovno povabili glasbenim dogodkom ob 18:00 nastop mladih glasbenikov glasbene šole na Stanetovi ulici, potem pa ob 20:00 slovesna otvoritev Poletja v Celju knježjem mestu, ki jo letos združujemo prvič tudi s povabilom na obisk poletne muzejske noči. Jerneja, to so povedali program za ves mesec? Skoraj, da bi lahko rekli, zaradi tega, ker 20. in 21. Se bo zares odvijala obilica dogodkov. Prvič, recimo, po otvoritvi Poletja v Celju tudi koncerti na prostem. Tako bo ob 21:00 koncertiral orkester Mandolina iz Ljubljana na Krekovem trgu, pa ob 22:00 celjski godalci na Knežjem dvoru, pa ob 22:30 na balkonu Muzeja novejše zgodovine akordeonist Mihail Strniša in kontrabasist Miha Firšt, in pa umetniški četrti ob 9:30 skupina Free Flight. In naj poudarim, da tudi ta dan bo poskrbljeno za gostinsko ponudbo. Nikakor si ne želimo seveda dežja, ta naj ostane tam nekje daleč za oblaki, vendar le pa moram omeniti, da ukolikor se bo dež le pojavil, potem se bodo stvari odvijale v malce okrnjeni obliki, otvoritev Poletja v Celju pa bo potekala v
celjskem domu. Ampak dežja ne bo, mi vsi plešemo ples, s katerim odganjamo slabo vreme. Tako da celjani in celjanke, oziroma vsi, ki gledate tole današnjo oddajo, ne pozabite, da se dobimo v mestu, ta petek 20. In tudi v soboto 21. junija. V petek, Jerneja, si omenila, da je vstop prost, brezplačna, brezplačen ogled na prireditve. Kako je za v soboto? Tudi sobota je popolnoma brezplačna, vključujoč seveda tudi brezplačne obiske razstaviščnih prostorov, tako muzeja novejše zgodovine, pokrajinskega muzeja, kot tudi galerije sodobne umetnosti in likovnega salona Celje, kajti to je poletna muzejska noč, ko na široko odprejo vrata vsi slovenski muzeji. Od 18. do 24. ure, naj povem, da v pokrajinskem muzeju bodo ta dan vozili tudi starodobniki. Skratka, v mestu se bo odvijalo zares marsikaj in pa ti dogodki bodo zanimivi. In kar je pomembno, z njimi naslavljamo popolnoma vse ciljne javnosti, tako da resnično vljudno vabljeni, doživite mesto morda nekoliko drugače. Možnosti so, lokacije so znane, pripravili ste tudi res ogromno zanimivih dogodkov, ki jih velja obiskati. Vse to z namenom verjetno, da Celjane, kot si že prej omenila, spravimo v staromestno jedro, lepo prenovljeno, Krekov trg, čudovit, tudi vse ostale lokacije. Ljudje naj samo še pridejo, ne? Možnosti so, vabila so, vabljeni so, veseli jih boste. Tako je, ljudje naj samo pridejo, zaradi tega je tudi celoten program poletja v Celju, v Knežjem mestu, sestavljen tako, da se v bistvu odvija na različnih lokacijah, da zelo intenzivno vključujemo dogajanje v mestnem središču, tako da že naslednji konec tedna vabljeni na Ano desetnico, ki bo preplavila mestno jedro, začenjajo v petek in v Celju gostujejo do nedelje, pa potem 5. julija prihajajo k nam v goste Afričani. To je dan za izrazni svet afriške kulture, ko bodo lahko ljudje v mestu dejansko dobesedno trčili ob afriške umetnike, odkrivali svet te umetnosti, ki je zares izjemna, globoka, se človeka dotakne. Od 11. do 13. julija pa v Celju zaključek Klon Bufovega festivala. Gre za cirkuško karavano, ki je že začela potovati po Sloveniji in bo svoje, bom rekla, letošnje gostovanje zaključila prav s tridnevnim odvijanjem oziroma s tridnevnimi dogodki v mestu ob Savini. Tako da vljudno vabljeni, ne pozabite še na srednjeveški dan, ki se letos, čisto konec meseca avgusta, seli v petek prav tako v staro mestno jedro. In pa v Celju smo, Face je Facebook, ki ga morate všečkati, če ga še niste, da sledite vsej ponudbi. www.trojnivceleja.info, informacije o prireditvah poletja v Celju. Prav tako pa lahko brezplačno knjižico s programom prireditev dvignete na turistično-informacijskem centru na Krekovem trgu 3 vsak dan od 9. do 5. in od 9. do 13. v soboto, pa na turistično-informacijskem centru na starem gradu Celje. Se pravi, informacije so dosegljive, vse prireditve tudi, samo priti je še treba, ne? Tako je, potrebno je priti, vsi tisti, ki boste poletje preživeli v mestu ob Savini, ne pozabite, da se Celjani lahko tudi plažimo, če se malce hudomušno izrazim, imamo mestno plažo in zares izjemno veliko število dogodkov, večinoma brezplačnih, ki jih lahko obiščete od meseca junija pa vse tja do konca avgusta. Pomembno je torej, Jerneja, še enkrat poudariti, da so prireditve, dogodki, srečanje namenjeni čisto vsem, tako najmlajši publiki, kot tudi tistim malo starejšim. Tako je, pri oblikovanju programa se vsako leto znova trudimo, da zajamemo resnično različne ciljne javnosti, tako da lahko rečemo, da skoraj da ni programa, ki se ne bi dotikal nekoga izmed torej nas, ali so
to otroci, družine z otroci, ali so to nekoliko starejši, mladi. Skratka, v Celju se dogaja, kot so nekoč že uporabili tale slogan, mi pa se dobimo v mestu ta petek 20. in v soboto 21. junija. Jerneja Kolar iz Zavoda Celja Celje, hvala lepa za tale povabila. Glede na to, da je to predzadnja oddaja v letošnji sezoni, naj se zahvalim tudi sodelavkam, sodelavcem Zavoda Celja Celje za vsa obveščanja, informacije o prireditvah, ki ste jih pripravljali in ki seveda jih še pripravljate. Bomo pa seveda tudi preko informativnega programa spremljali, kaj se bo poleti dogajalo v Celju, seveda tudi s pomočjo vaših organizacij. Najlepša hvala in vabljeni, da nas čim večkrat obiščete tudi sami s televizijsko kamero, ki pove obiskovalcem še kakšno stvar več. Tako, obljubimo, da pridemo. Hvala lepa in vso srečo še naprej. Hvala. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, mi pa od ene zabave k drugi, ki se je sicer že zgodila ta vikend Carraro Fest, 8. letos po vrsti. Več o tem smo govorili že v pretekli oddaji, no kako pa je dejansko potekalo vso dogajanje na Carraro Festu, pa izveste v reportaži, ki sledi. Hrvaški estradniki so ta konec tedna spet poskrbeli za druženje Celjanov. Mladi in mladi po srcu so se družili pod zvezdami v petek in soboto. Večer je bil obarvan glasbeno in modno. Obiskovalci pa so uživali v pogledu na modne trende, ki so jih predstavili znani, pa tudi manj znani modeli agencije Volcano Models z Bojanom Jamrošičem. Gledajte, zadovoljen sem vsako leto, zato ker vedno prije veliko več ljudi in ta uspeh se meri nekakor iz srca v smislu, da želim tem ljudem, se pravi našim meščanom, da nekaj lepega doživijo v teh težkih časih, ki so sicer težki za vse nas. Klapa Riva Zadar, Milan Stanković in band, skupina Luna, legende, IT in elitni odredi so kljub slabemu vremenu v dveh dneh privabili ogromno obiskovalcev, zaradi česar so bili organizatorji in obiskovalci še posebej zadovoljni. Gledajte, matematika, da, ampak tam rečemo, da je okrog 4000 ljudi, 4,5. Ne. Super, ja. Sem bil že včer, ja. Sem prejšnja leta pa še na. Ja, letos tudi prvič. Tak da, ne, odlično, kaj ne rečem. Za razliko od prejšnjih let, glasbeni festival letos ni bil obarvan humanitarno. Dejstvo pa je, da smo delali na tem, ampak cel projekt ni izveden v smislu, ker nam tehnično ni bilo omogočeno izvediti. Iz preprostega razloga, to je bil projekt kolesarske rekreativne dirke in enostavno zaradi vseh teh administrativnih zadev, ki so pač vedno na poti takim zadevam in velikih stroškov, ki bi jih imeli, smo pač to leto odpovedali udejstvovanje v tem segmentu humanitarnosti. Kot pravi vodstvo taverne, pa se že letos pripravljajo na organizacijo 9. in 10. Carraro Festa. Ja, definitivno. Nekateri namigi so, da mi bojo še nekateri pomagali in da Carraro Fest gre drugo leto v eno večjo transformacijo kot prireditev in lahko rečem, da če nam bo to uspelo, seveda uz pomoč tudi mestne občine Celje in vseh ljudi, ki so tam, ki vidijo pravzaprav na čelu pravzaprav z gospodom Županom, gospodom Bojanom Šrotom, vidijo, da je ta zadeva prerasla nekatere meje in upam, da nam bojo naslednje leto pomagali in da bo se bo ta kratnik štel krat 10, se pravi veliko, veliko več ljudi in bomo videli. Ne. Za vrhunec zadnjega večera pa so tako kot vsako leto poskrbeli z več kot 20 minut trajajočim veličastnim ognjemetom. Našem častnem gostu Balmaksu,
Bogisu, gospodu Andreju. Градите, пренавляте. Строковняки из Цинкарне светуєйо. По чем препознамо каковосно лепило за керамико? При полаганю керамики е потребно избрати доволь каковосно лепило, ки бо мед другим заготовило туди 100% контактно површино лепила и облоге. На та начин под площицами не бо празних мест брз лепила, камор би лахко затекала вода. За оптимальне результате лепленя светуємо упорабу лепила Nivedur из Цинкарне Celje. За še več brezplačnih nasvetov in gradbenih nakupov na klik, obiščite spletno trgovino www.cinkarna-gradnja.si. Brez velikih zgodb. Brez grandioznih obljub. Brez laži. Brez olepšav. Brez praznih besed. Brez dodatkov. Brez vsega. Le voda. Oda. Življenje jo hoče. Gorenje gostinstvo je največje gostinsko podjetje v Savinjsko-Šaleški regiji. S pomočjo izkušenj in znanja, razvojnih investicij ter stalno rastočega ugleda je nastalo podjetje, ki danes lahko na trgu ponudi kakršnokoli gostinsko storitev. Ponašajo se z odlično ponudbo hrane in pripravo malic tudi za podjetja in njihove zaposlene. Sklenitev pogodbe za preskrbo z malicami pa poteka hitro in enostavno. Za več informacij obiščite spletno stran www.gorenjegostinstvo.si in se prepričajte o njihovi odlični ponudbi in kvaliteti. Novo na Celjski koči, Pustolovski park, možnost rekreacije in športa v zavetju drevesnih debel in krošen. Preizkusite se lahko na poligonih za vse starostne skupine. Pustolovski park, Celjska koča, preživite svoj prosti čas aktivno. Predstavljamo novi Seat Leon, ki je popoln v vseh pogledih. Izkoristite paket dobrodošlice, ki vam prinaša brezplačno dodatno opremo. Novi Seat Leon, že od 13.990 evrov. Seat. O 25-letnici podjetja Tripex, 25% popusta na vse fotoaparate in kamere. Gotovinski popust je obročno odplačevanje dostava na dom. Tripex, prodajni center Drolc. Tako pa smo spet v našem studiju. V nadaljevanju vas bomo povabili še na eno zabavo, pestro dogajanje, ki se bo dogajalo na Špici. Verjamem, da ste v raznih reklamah, na prospektih, tudi na panojih ob cesti videli že, kaj se bo dogajalo na Špici v Celju. Dušan Konda, predsednika Kajaškega kluba Celje, pa bo nekaj več povedal o samem dogajanju. Dušan, dober večer. Dobar večer. To soboto, torej na Špici, velika zabava. Ja, upam, da bo velika. Ne? Pač mi smo že vsega navajni na Špici, poleg veslanja in kajakaštva, ki je naša osnovna dejavnost, že zadnjih 22 let, od leta 92, delamo tudi koncerte, kresovanja in podobne stvari. Tako da, tako kot si omenila, letos prva velika prireditev na Špici ni edina. Ne? Bom bolj kasneje še kaj rekel. Je koncert Bajaga in inštruktorji. Rad bi povedal to, da je recimo Bajaga letos praznuje 30-letnico delovanja, ne, že 30-letnico. Ne. Prej je igral 6 let pri Ribi Čorbi, ne, potem je začel samostojno pot in je takoj uspel že s prvim albumom, ne, leta 84. Leta 94 sem ga pa jaz pa naš klub povabil na Špico, 20 let nazaj je to bilo, je bil takrat embargo tudi na vse tiste, ki so bili iz Srbije, ne? Čeprav Bajaga nikoli ni bil sporen, to je čudovit človek, tudi kot glasbenik. In kot oseba, ne? In kot oseba, ne? In to takrat smo ga z odprtimi rokami sprejeli in naredili že takrat velik žur, avgusta 94. In potem smo postali prijatelji, videli smo še parkrat, ne?
tudi ob raznih priložnostih in pa 8 let nazaj, ko nam je čurnarna, stara čurnarna zgorela, ne, je bil on prvi, jaz sem njega prvega od glasbenikov, ki se nekoč igral na špici, poklical v Beograd in ni niti sekunde razmišljal, takrat je prišel z Beograda s celim bendom, takrat je bil pol dvorani Zlato rok, konc leta 2006 je bil veliki koncert za špico, na katerem so mnogi znani glasbeniki igrali, prvi med njimi pa Bajaga. Ne, in Po nas je povabil v Beograd, smo bili tam na enem velikem koncertu v areni, 20 tisoč ljudi, kajkaši, nas 27 s tremi kombiji, ne, je bilo nepozabno. In potem smo pač neke vezi res še bolj pristne stkali in 3 leta nazaj je bil na zadnje v Celju, je igral na otvoritvi špice, do drugo Bajaga. Ne. In lani smo bila decembra skupaj v Mariboru in je dala besedo, pa zakaj, 3 leta je mim, zakaj ga pa ne bi mi naredili spet na špici. Tako. In zdaj Bajaga tu v soboto, ne, na naši špici in jaz mislim, da bo to zelo dober koncert. Če smem povedati, 10 dni nazaj bil v Križankah v Ljubljani, razprodane Križanke, jaz sem bil tam 4000 ljudi, 4 bisi, 3 ure pa pol skoraj trajali z raznimi gosti je bil in je bil nepozaben koncert. Zdaj, če bo v Celju približen, tak smo tak zmagali. Je super, ne? Ja. Tudi tokrat nekaj gostov, tudi Celjani se bodo predstavili na odru. Ja, ja, vsekakor. Ne. Da bo publika zagreta, ne, bojo poskrbeli tudi moj prijatelj Kosta, ne, z svojimi kitarzani, ne. To so fanti, ki žgejo dober rock, blues, vse večina Celjano, mislim, ki nas gleda, pozna, ne? Kdo pa Kosto ne pozna, tako da Kosta bo stopil na odr, ko se bo stemnilo, ne? Vemo pa, da je zdaj najdaljši dan. Za njimi, za Kosto pa bojo stopili na odr tudi fanti, dobri rockeri, ne? Gromofon, to so Ale Stopar in njegovi fantje in mislim, da bojo tudi oni dobro zažgal in naredil pač eno podlago za Bajago, ki bo stopil na odr pač malo kasnej, ne? Nekje v pol enajstih, enajstih in jaz upam, da bo igral tukaj v Ljubljani, ne vem, če bo igral, ne? Odvisno od publike. Ne? On je v stanju igral tudi 3 ure pa pol, ampak če bo igral tam 2 uri pa pol, bom je super, ne? Tako. Dušan, ko sva se prej pogovarjala, kako je z vremenom, to je vedno, ne? Največji strah organizatorjev prireditev na prostem. Si kaj pogledal? Sem, ja. Še danes sem dobre vole, zato ker po vsem tem turobnem vremenu, ki je zadnje dni, tako aprilsko vreme, je napoved za vikend res lepa, ja. Tako da zna biti res sonce v soboto in lepo vreme in to nas zelo veseli, kajti to je več kot pol, ne. Špica tako. Ni pokrita, ne. Oder je profesionalno pokrit, tudi nova čurnarna mnogim lahko nudi zavetišče, sam ni to, če dežuje, ne. Tako. Tudi ta travnik, moram reči, ni travnik več, ampak smo ga uredili tak, da dobeden, z visokimi petami glih ni treba punca priditi, ne? Ampak smo ga tako uredili in tako pošudrali, da je dostopen vsem in pa ni bilo, ker je pač bilo tam malo gradbišče, zdaj zadnjo leto te protipoplavni ukrepe, pa zdaj to narejen tako, kot je treba in tudi scena bo profesionalno zvočenje, vse, tudi ograje, vse bo ugrajen, tako da zdaj nekateri mislijo, da bojo na špico kar tako prišli not pač. Ja, ne se bojo, kaj prešvercati fantje, ne bo dal ali kako. Fantje iz Intala so tu še dan, smo imeli se stanek, tako da moram to reči, lejte, 10 evrov smo dali ceno karte. Ja. V Križankah je bila cena Bajage 22 evrov. 10 evrov je res najnižja možna cena, da saj pokrijemo vse osnovne stroške, ki jih ni mal. Tako da naš moto pa je za kajkaše, ne, delali bojo ljudi, moji ljudi, kajkaši, starši za šanki in tudi drugače, tam kot lahko, ne, plus gasilci, plus Intal, plus druge službe. Tako da, če bomo kaj zaslužili, kak evro upam, da bomo, potem gre to za nakup prepotrebnega kombija. Tako. Kombija za nas kajkaše, za naše fante, za naše dobre kajkaše in to je pač res en klubski duh, ki je na špici in brez mojih fantov, ki pomagajo, ki tudi danes, jutri to delajo, te ugraje, so sceno, jaz mislim, da to lahko sami v Celju naredimo, na ta način, na ta udarniški način. Ne. Če že navijamo za kajakaše, prav, da jim tudi na tak način pomagamo, ja, ne? Ja. Da jih uspodbujamo. Pa tudi za 10 evrov se mi zdi za res cel večer, noč, dobre zabave, to je res malo. Ne? Lejte, jaz sem razmišljal, pa vsi mi kuk dati, za to, da bi Celjani prišli, da bi res napolnili špico, ne? Je 10 evrov res, to še v Srbiji nima tak nizke cene. Ja, ja, ja. Tak da pa vemo, da je standard tam malo nižji kot v Sloveniji. Kljub vsem problemom, ki so tudi v Sloveniji zadnje čase, ampak 10 evrov za tak žur, 3 rock skupine z Bajago na konc, ne, jaz mislim, da bo Celjani in vsi, ki gledajo TV Celje, pa ki jih ta muzika saj malo zanima, prišli na špico, pa lep večer bo, lep vreme bo, tako da prišli pa na ambient, špico. Ambient, dušen ambient na špici je prekrasen. Ja, Lužnica, Savinja,
so toče dveh rek. Vse bo poštiman tako, da je treba. Če je vreme, je to lepško bilo, kjer je dvorani, sigurno. Tako, super. Se že veselimo, drugače za jedačo pijačo, bo tudi tam poskrbljeno? Tako kot vedno, da ne bom zdaj EPP-ja delo za pijačo, jedačo po zmernih cenah. Ne zdaj, da smo dali po cen karto, pa bo pivo drago, ne, ja, bo, ja. Ne bo. Normalno bo tako kot vedno, nič dražje, tako da... Pridite, no. Vse se bo poklopilo. Vse se bo, ja, super, Dušan, povej še našim gledalkam, gledalcem, kje lahko dobijo vstopnice, lahko jih bodo verjetno tudi kupili tik pred? Ja, lejte, tisko bo čakal do zadnjega dne, soboto bo pač karta malo dražja. Je 15 evrov, zato vse tiste, ki nas gledajo, pa ki še niste kupili kart, lahko kupite pri nas na Špici, v hotelu Faraon, ki so naši sosedi, bivši Merks, v turistični agenciji Relax na dveh punktih v Celju in pa kopirnici Tomi v samem strogem centru Celja na Gubčevi ulici, tako da kart je še dovolj, Špica je velika, tako da kupite karte, podprite kaj kaše, pa fajn se imejte v soboto zvečer na tako, Špici. Super, Dušan si že kar naredil tudi povabilo, seveda našim gledalkam, gledalcem. Odlično, se vidimo na Špici z vremenom in vsem ostalim, torej ste se zmenili, verjamem, da bo tokrat dober smo se, žur. Ja. Tokrat smo se, da izkoristim pa še to, ne. Letos je to prvi veliki koncert na Špici, potem v nadaljevanju imamo par manjših in pa še tri velike. Ne. Cover Lover, to so super. Fantje od Aleša Uranjeka, ki zelo dobro špila, jaz njih že poslušal, res. Potem veliki roker, bivši šef od Bajage, ne, nekoč davno, Riblja čorba, Bora Đorđević, 30. Super. August in za na konc, 4. oktobra državno člansko prvenstvo na naši Savinji, ki sicer ni primerna glih za člane, ne, ker je premierna, ne, ampak kljub temu in na konc koncert Nejše z svojim bendom, tako da super. Se bo letos na Špici marske dogaja, tako da. Pa tudi sicer, imamo lepo restauracijo, dobre pice, dobro hrano, vse kar je treba, Špica se vzdiguje, pridite na Špico, pa boste videli, da je lep ambijent. Poti, poti tudi speljane dobro, ne, iz vsakega mesta skoraj da, ne, se lepo da priti. Tudi reflektorje imate ob poti, ne? To je bilo malo vprašanje, koliko teh reflektorjev ne bi v tem. Ja, ja, zdaj je to porihtan, tudi reflektorje imamo, asfalt, če čakamo, ne, tam, da ni tak prah, ampak tudi to bo, so mi obljubili. To so malenkosti. Ja, no, tako da, v glavnem Špica dobiva končno podobo in predvsem pa veseli to, da recimo imamo res ene par vrhunskih kajkašov na čelu Simonom Brusom, tako. Ki je zdaj ta trenutek v Pragi, štarta, glihko bomo mi se z Bajago zabavali na Špici, bo on vozil, upam, da polfinale pa finale svetovnega pokala. Imamo tu še ostale fante, da jih ne naštevam, tako da mi ne sam, da delamo žurke, pa koncerte na Špici, mi tudi pridno veslamo, treniramo in ponašamo tudi dobar športno glas, Celje tako. Okoli, tako da ne sam Simon Brus, tudi še par drugih fantov je, in predvsem smo mi kajkaški klub, ne. To bi rad povdaril. Vsi koncerti pa je samo podpora, support vsemu temu, ne. To je prišel zraven, to je spontano, na ta način. Imamo dober plac tam za Savinjo, ne, in zakaj ne bi to izkoristili in pač to delamo vsi srcem in brez mojih ljudi v klubu, brez članov kluba, seveda to ne bi bilo možno, nas je vedno več, tudi tisti, ki bi želeli svoje otroke vpisati, še na konc, tu smo pripravljeni priti na Špico, pojdite na našo internetno stran, boste vse zvedeli, tako da Špica je kar en del Celja, ki je oživel in popestril Celje, jaz mislim, da je, ne. Sploh tako. Odkar je nova čovnarna. In velja ga obiskati čim večkrat, ne? Ja. Tako. Hvala lepa, Dušan, za vsa ta povabila. Absolutno se vidimo v soboto na Bajagi. Živjo. Živjo. Adio. Tako, mi pa še k zadnji rubriki, tokratne tedenske izdaje. Upravna enota Celje svetuje, tudi tokrat je z nami Damjan Vrečko. Mi lahko poveste nekaj več o subvencijah izolacije fasade na obstoječih gradnjah? Za odgovor na to vprašanje se obrnite na Ekosklad. Njegova spletna stran je na naslovu http://ekosklad.si. Uradne ure in telefonske številke boste našli pa na naslednji povezavi http://ekosklad.si/htmi/razpis/main.htmi. Ali lahko na kmetijskem zemljišču postavim leseno barako za orodje in kako velika je ta lahko? Na zastavljeno vprašanje vam natančno ne morem odgovoriti,
ker ste posredovali premalo splošnih podatkov glede predvidene postavitve objekta. Pri tem mislim predvsem na podatke, kot so velikost objekta, vrsta zemljišča, torej ali je po občinskem planu zemljišče stavbno ali kmetijsko, navedba namembnosti objekta in tako dalje. Navedba parcelne številke in katastrske občine ni potrebna, ker na konkretna vprašanja seveda ne morem odgovarjati v smislu konkretnih postopkov. Glede na to, da prostorske izvedbene akte, ki natančneje opredeljujejo, kaj je mogoče graditi oziroma postaviti na določenem zemljišču, sprejemajo na svojem področju pristojne občine, pa predlagam, da se za informacijo o tem, ali je določene vrste objekt sploh možno postaviti na zemljišču, katerega lastnik ste, torej najprej obrnete na pristojno občino in vkolikor bo odgovor iz ustrezne urbanistične informacije pozitiven oziroma pritrdilen, potem na pristojni upravni enoti preverite, pod kakšnimi pogoji in na podlagi česa lahko predviden objekt tudi postavite. Veliko napotkov ali pa informacij o tem, kje preživeti prihodnje dni, ste dobili v tokratni tedenski izdaji. Z veseljem vam jih ponudimo tudi v prihodnji, zadnji v tej sezoni. Lepo se imejte in se vidimo prihodnjo sredo, ko bomo obeležili tudi državni praznik. Srečno!